pripravljeni v novem vlogu. Tale je modre barve in sicer je to Cayman GTS. To je pa res tista mala, mala petardnica. Se pravi, ta najbolj začinjena, pa ta najbolj glasna verzija Caymana. Jaz vam rekel, da je tole kar moj najljubši Porsche, sam zaradi tega, ker je tako majhen pa okreten, da je v bistvu še najbolj primeren za slovenske ceste. A se strinjaš z mano? Res je, res je. Zdaj, pri notranjosti se ni kaj dosti spremenil, dobite tale volan, ki je oblečen v Alcantaro, pa v bistvu še ostali dodatki v Alcantari in karbonu. Najbolj se je pa zgodil zunaj, se pravi, motor je močnejši, izpuh je bolj glasen, pa tale živo modra barva je, jaz mislim, da kar ta prava izbira za ta avto. Ja, pris je. In zdaj vedno se klasi na zadnje, ti tu poživa v tem Caymanu. Ja, tale me je že takrat prepričal. Da vidimo. 365 konjev, sicer je res 4-cilindrski motor. Kar ni, sploh ni vaš. Jaz mislim, da to redko koga zmoti, ker je tudi tale zelo glasen in hiter. Tako da jaz mislim, da še zmer ostaje to čista prav Porsche. Sej, zdaj vidim, že ostajate s kaučev pa vpijete, aaa, Porsche so samo 6-valjniki. Ja, ok, svet gre naprej, tudi Porsche se je s tem premaknil naprej. In jaz mislim, da so šli kar v ta pravo smer. Tale ima še vedno PDK s 7 prestavami in ima tole fizično ročico, ki jo lahko prestavljate. Zdaj, kot sem že v prejšnjem videu povedala, enim je bolj všeč ta, ki je bolj taka surova, drugi bojo zdaj preferirali tisto novejšo, ki je malo bolj digitalizirana, ampak vsak mu svoje, pač tist, ki vam bolj paše, tist ga si lahko kupite. Tale Cayman res pokali za vsak nič, kar je. Res je, da okay, 911 je res wow. 911 je 911 in zmeri bo, ampak mi v Sloveniji niti nimamo takih cest, da bi lahko ta pravega 911 izkoristil na njih. Tela pa lahko, tela pa res lahko. Ta je pa tak mičken in meni se zdi celo malo bolj surov, pač res, da je GTS. Tudi zvok, kako prihaja v kabino, je res brutalno, no? Če še malo šipa odprem, se ga še bolj slišal. Zdaj, če jaz lahko jih malo sajnem, jaz se čist predstavljam in vidim sebe, kako bi se vozil po zalu. Hadovič, Idarje. Idarje, Hadovič. Hadovič, Idarje. Idarje, Hadovič. Stalno. Gume, pa gorivo, pa ta relacija. To je to. Mislim, da bi bil kar zaposlen kakšen teden. Ja. A, glede na to, da je tudi tale Cayman opremljen s Sport Krono paketom, ima liht tako na volanu krogec za izbiro voznih profilov. In tudi pri temu se zelo dobro pozna, da se da v bistvu podvozje strditi ali pa omehčiti, tako da se lahko tudi udobno peleš načeloma. Ampak ta te skozi silo to, da sem ročno predstavljaš in poslušaš to simfonijo. Ti imaš rad te simfonije, ne da, Andraš? Meni to kar paše. Jaz sem pelil nekaj še v koncert. Lahko, če je prišel v koncert. Okay. Jaz sem takoj za. To je pa že danc. Da si pa probi zamisliti, če bi imel zdaj dosti denarja, da bi si prevoščil ta avto, kakšen bi bil tvoj spek? Ja. Na hiter. A ja, tega? Tega. Ja, edin tega volana ne bi imel, okay, to vse isto. Kaj pa barva? Krta, super, ok. In spet se je ta najkratek čas s tem avtom izteku, tako da subscribejte, če še niste, da boste videli, kaj peleva v naslednjem vlogu. In ja, se vidimo v naslednjem vlogu, a ne? O, ja.